Best for soil. Zdravje tal, praktične informacije. Pozdravljeni, ime mi je Saskia. Zdrava tla so dobra za produktivnost in kvaliteto rastlin. Nahajamo se v Svfjordbandu, kjer potekajo priprave za setev zelenega gnojila, kar je eden izmed načinov, kako zagotoviti in vzdrževati zdrava tla. Zdravje tal je sposobnost tal, da se spoprimejo z boleznimi in škodljivci in zadržujejo njihove populacije na dovolj nizkem nivoju, ki ne škodi posevkom. Zdravi talni ekosistem vsebuje bogato biotsko raznovrstnost tal, zadostne količine organskih snovi v tleh, mikroorganizme, gliste, členonožce in deževnike. Ključni mikroorganizmi so bakterije, glive in praživali. Še posebej veliko jih je na območju poleg rastlinskih korenin, kjer se med seboj prepletajo na številne načine. Organska snov je osnova za produktivna tla. Omogoča večjo aktivnost in raznolikost življenja v tleh, kar posledično spodbuja procese tal, ki prispevajo k zdravim pridelkom. Mikrobi v tleh, ki jih spodbuja organska snov, lahko zatirajo patogene mikroorganizme, sprostijo mineralna hranila in izboljšajo stabilnost agregatne sestave tal. Najboljši pristop za povečanje deleža organske snovi v tleh je dodajanje že stabilizirane organske snovi, kot je na primer kompost v tla. Mnoge kmetijske prakse lahko pomagajo, da ekosistem tal deluje optimalno in izboljša zdravje tal. Bolj, kot se kombinirajo pristopi, večji je potencialni učinek na zdravje tal. Preventivni pristopi, kot so pokrivni posevki, spodbujajo koristno življenje v tleh, kar dalje prispeva k zdravim poljščinam. Tukaj vidimo dober primer dveh dobrih praks. Pokrivni posevki in anaerobna dezinfekcija tal, ASD. Pokrivne posevke, kot je mnogocvetna ljulka, lahko podorimo v tla za, na primer, povečanje deleže organske snovi in za izboljšanje strukture tal. Ko jih kombiniramo z anaerobno dezinfekcijo tal, okolje v tleh postane začasno anaerobno. Določene mikroorganizme anaerobni pogoji spodbujajo k rasti in hkrati proizvajajo snovi, ki zatirajo ali so strupene za več škodljivcev in bolezni v tleh. Tako pokrivni posevki skrbijo za kroženje hranil in dodajanje organskega materiala, medtem ko se tla dezinficirajo z uporabo metode ASD. Solarizacija je enostavna tehnika. Pri solarizaciji se tla pokrijejo s plastično folijo, ki zadrži sončno sevanje, kar segreje tla do temperature, ki uniči bolezni in škodljivce. Pri biosolarizaciji je proces pospešen z uporabo organskih dodatkov ali komposta. Če razumemo ekosistem tal in kako nadzemni in podzemni pristopi nanj vplivajo, nam njihove koristi lahko pomagajo pri izboljšanju zdravja tal.